Morska pena na obali Avstralije, o kateri smo včeraj že poročali, še vedno zabava kopalce. A slabo vreme z vetrom, zaradi katerega je pena sploh prišla do obale, povzroča tudi hude poplave. Najhuje je v zvezni državi Queensland. Tam je poplavljenih več tisoč domov in okoli tisoč ljudi so zato morali rešiti kar streh hiš. Ljudem pa pomaga tudi vojska.